edino, kar je pomembno, si ti. Nič drugega mi ni pomembno, ne zares. Rekla mi je, da je zaljubljena vame in da bi rada spala z mano. A lahko iskreno? Samemu sebi. Mislim, zakaj sem jaz prišel k tebi? A zato, da bi upravičil svoj pobeg od doma s svojo pacijentko? Lepo te prosim, no. Ne vem, a si prišel k meni po navodila, ali da se pogovoriš s prijateljco, ali bi rad kolegijalni nasvet. Kjero funkcijo si mi pripisal? Vem, da se je zgodila. In tudi ti veš, da se je zgodila. Maša, kaj se je zgodila? Ti in jaz. Povej že enkrat, a obdrživa tega otroka ali ne? Te spraševala, če veliko misliš o smrti? Jaz nisem prišla na terapijo. Jaz sem sam prišla po to vaše profesionalno mnenje. Pa, dela se vrniti, prosim, malo nazaj. Da, bova že prišla tja, ne? Vi ste res nepotrpežljivi. Me so rekli, da ste dober poslušalci. Mislim, da nama je zmanjkalo časa.